Paleti kot gorivo v bistvu imajo tudi ime tekoči les. To je primerjava peletov z kurilnim oljem. Peleti so v bistvu cilindrčki nekje primera 5 do 6 mm in dolžine tam nekje od 8 do 30 mm. Z relativno vlažnostjo do nekje 10% energijsko vrednost so nekje 4,9 kg kilovatne ure na kilogram. S paleti v bistvu se proizvajalci predvsem trudijo doseči komfort pri ogrevanju. Zahteva od paletnega kotla je naslednja in sicer, da ima stranka isti komfort, kot ima pri ogrevanju z oljem ali plinom. Zaradi tega je pred proizvajalce in razvojnike peletnih kotlov bilo postavljeno kar nekaj vprašanj in sicer, kako narediti kotel v taki obliki, da bo zadostil vsem tem zahtevam, se pravi komfortu in emisijskim vrednostim. Zato v bistvu imamo na tržišču zdaj različne oblike paletnih kotlov, ampak nekako tisti, če se tako izrazimo, top kotli so kotli, ki imajo avtomatično čiščenje izmenjevalnika, gorilnik skupaj z kotlom v eni izvedbi, gorilnik take izvedbe, da se sam čisti in da ga praktično lesni prah v enem letu delovanja ne zabije, po domače povedano, se pravi, je servisni poseg potreben samo enkrat na leto. Najboljši kotli imajo pa tudi modulirano delovanje. Kaj to pomeni? Modulirano delovanje pomeni spremembo moči delovanja glede na potrebe po ogrevanju v področju, recimo od 30 do 100% moči. Pri paletih imamo različne sisteme dodajanja paletov. Nekako cilj je v tem, da se prilagodimo komfortu kurilnega olja, se pravi, da imamo praktično zalogovnik, ki ga napolnimo enkrat letno in praktično čez celo leto imamo na razpolago kurivo. Verzija zalogovnika z fleksibilnim dodajalnim položajem je na tej sliki. Poleg fleksibilnega dodajalnega položaja lahko imamo tudi različne sisteme platnenega zalogovnika ali tudi sesalni sistem. Prednost pri sesalnem sistemu je v tem, da je lahko razdalja med zalogovnikom paletom in kotlom celo do 25 metrov. Osnovna varianta dodajanja paletov pa je z kompaktnim hranilnikom, kjer imamo kotlu dodan zalogovnik paletov, ki ga ročno polnemo, takemu zalogovniku rečemo tudi tedenski zalogovnik. Tle pred nami vidimo sistem kotla na pelete, popolnoma avtomatiziran sistem, kateri sestavni deli v grobem so, se pravi kurišče, del telo kotla in kuriščni del. Na levi strani vidimo sprejemnik, v katerega se lahko ročno sipajo peleti ali pa mehanski transportni sistem prek sesalnega sistema z nekega oddaljenega silosa, katerega imamo v objektu. Ključni elementi potem, če pogledamo v kurišče, v tem delu vidimo spodnji del kotla, katerega sestavlja kuriščni del, v katerem dejansko se vrši tudi zgorevanje lesne biomase po retortnem principu. Nad njim se nahaja toplotni del, kjer dejansko energija, katera prihaja iz lesnih peletov, oddaja svojo toploto na medij, kateri je vodo, s katero tudi ogrevamo centralni sistem. V tem delu pa dejansko vidimo mehanske komponente, katere sestavljajo gorilni sistem kotla na pelete. Se pravi, dovod materiala, v katerega prihajajo peleti iz zalogovnika. V tem delu se nahaja celično kolo, ki je kot varnostni element, ki preprečuje povratni ogenj. In potem stoker polž, po katerem se dovajajo lesni peleti na gorišče. V tem delu prihaja do avtomatskega vžiga lesnih peletov in le to izgorevanje na gorilni retorti primarnega zraka. V tem delu potem ima sistem dodatno čiščenje, v bistvu odpepeljevanje pepela, predvsem
služi temu namenu, da če imamo slabšo kvaliteto peletov, kateri imajo večjo vsebnost pepela, ta avtomatsko preprečuje nastajanje žlindre in avtomatsko čišti to odvečen pepel iz gorilne retorte. Tako lahko imamo tudi z slabšo kvaliteto peletov enakomerno in kontrolirano zgorevanje. Sam sistem uravnava širokopasovna lambda sonda, ki nadzira zaostali kisik v dimnih plinih in temu primerno dovaja količino zraka za izgorevanje in količino materijala na gorilno retorto. Vse skupaj pa potem tudi nadzira potlačni krmilnik, kateri nadzira sesalni ventilator in obremenitev sesalnega ventilatorja. Vse skupaj, celoten sistem popolnoma avtomatiziran od čiščenja toplotnega izmenjevalca do čiščenja pepela izpod kotla, nadzira praktično 32-bitni mikroprocesor, kateri uravnava kompletno postrojenje, vse parametre, ki so, vse senzorje, ki so in s tem zagotavlja visoko izkoristek sistemu in popolnoma avtomatizirano delovanje. Tako da je dejansko ekvivalent tega sistema, kateri deluje popolnoma enako kot pri olju ali pri plinu. Prednost teh sistemov na lesno biomaso je to, da uporabljajo okolju prijazen energent, v bistvu obnovljiv vir les, kateri dejansko se obnavlja z leti in ponovno raste, je v domačem okolju in bistvo pri tem je, da ne povzroča viškov CO2 emisij, to pomeni, da les porabi za svojo rast CO2, katerega črpa iz ozračja in za isto količino z izgorevanjem ali z gnitjem v gozdu vrača to količino v ozračje nazaj. Zato pravimo, da je to CO2 neutralni vir in zagotavlja in je okolju prijazen.